Dobro večer, pravkar smo prejeli pomembno novico. V občini Sveti Jurij ob Ščavnici dvomijo o pravi starosti Marjana Haleca. Ljudje se sprašujejo, ali je res star 50 let, koliko je torej res star v resnici, ali sploh obstaja kakšen dokaz, da bi zadevi prišli do dna, smo se podali na teren. Poglejmo. Da bi ugotovili pravo starost Marjana Haleca, smo seveda najprej pogledali v matično knjigo. In res, datum njegovega rojstva je 24.6.1965. Seveda bi to bil lahko ponaredek, zato smo si ogledali še slike njegovega otroštva in odraščanja. Kada dođe mjesec maj, tada tebi dušo znaj, pored ruža mirisni, pjevam pjesme ljubavi. Ja, Marjan je bil kar navihan otrok. Bil je zelo delaven, pa tudi iznajdljiv. Ko so mu starši rekli, naj pomaga doma na kmetiji, pa mu niso verjeli, da ga je bolel križ, je enostavno šel k zdravnici po opravičilo, ga odnesel mami na nivo, sam pa je odšel domov počivati. Že v otroštvu je rad kakšno ušpičil, njegovi talenti pa so se najbolj pokazali v srednji šoli, ko je včasih profesoricam prinesel opravičilo od dispanzerja za ženske. Vse samo zato, da je lahko šprical pouk. Rad je rekel, da je čas pouka izkoristil za kaj bolj pametnega. Naprimer za obisk pri Čečinoviču. Bolj je odraščal, bolj je bil pameten. V zadnjem letniku se je doma le pretvarjal, da hodi v šolo. Namesto tega je torbo odložil v Gornji Radgoni in šel v Avstrijo delat kmetom. Se tiho spusti mrak i kad čuješ stari znak, tada dođi dušo oj, u zagrljaj dođi moj. Nadmilujem vitki stas, da ti pjevam musav glas, da ti ljubim usne te, da mi pružiš draga sve. Samo nemoj nikada, nemoj bolje drugoga, nemoj nikad ljubavi, moje srce raniti. Samo nemoj nikada, nemoj bolje drugoga, nemoj nikad ljubavi, moje srce raniti. Njegova velika želja je bila tudi oditi v vojsko. Zato se je maksimalno potrudil in uspelo mu je. Tam je zelo užival kot voznik tovornjaka. Prevažal je smeti. Svoje gradbene spretnosti je preizkušal pri gradnji silosov. I lutamo svijetom bez kinto, nosimo brkove silčares, a svi nas zovu Spidi Gonzales. Mi imamo mnogo s problemom, lutamo svijetom bez kinto, nosimo brkove silčares, a svi nas zovu Spidi Gonzales. Marjan je vedno želel videti svet, zato se je odločil za poklic šoferja. V življenju je zamenjal že ogromno vozil. Velikokrat zgrešil pot, zraven preklinjal, ampak na koncu mu je vedno uspelo priti do cilja. Mama Juanita, Gonzales, po svijetu skita. Muzika.
skintos. Sviramo stare skitares, a svi nas zovu Speedy Gonzales. Sviramo stare skitares, a svi nas zovu Speedy Gonzales. V mladih letih pa je našel tudi ljubezen svojega življenja, s katero je sedaj skupaj že več kot 25 let. Leta 1989 sta se poročila in decembra naredila pravo fešto. Tam je bil že mnogokrat, ne da se mu več vasova, še preden sam doma zaspi, tako le govori. A zdaj pa pojdem po dekle, tja daleč pod Gorjance, in jo pripeljem čez gore, čez tiste dolge klance. Le za njo bije mi srce, pa za nobeno drugo in deklica. Majda in Marjan sta najprej živela v Juršincih, nato pa sta se preselila v Videm. Marjanu veselje točno nad Texas bar. Tako se je včasih zmotil in namesto po stopnicah navzgor zavil desno v gostilno in ženi pozabi povedati, da je doma. Da se v svet okrog tebe vrti, rožica malo otri oči. Se ti ne zdi, da si že malo odsvetila, da so že leta malo te naskrivaj načela, in da za tebe še vedno ga niki ni bil ta pravi, ljubica moja, daj se malo ustavi. Se ti ne zdi, da si že malo odsvetila, da ti mladost najlepše je pesmi že zapela, in da oba poja že svoja sva požela, in da se daj lahko primiva se nadaj dela. Že pred poroko je poskrbel, da bo zveza trajna, in sicer s hčerko Majo. Hitro sta je sledili še Barbara in Carmen, tako da mu ni nikoli bil dolg čas. Veliko krat so ga hčerke spremljale na poti in po njegovi zaslugi videle kar nekaj evropskih držav. Seveda bil tudi zelo strog in če ga katera ni ubogala, je dobila poriti. Ko je videl, da ima katera nalakirane nohte, jo je vprašal, ali se s kladivom udarila po prstih. Šmink res ne mara. Tudi za žene vedno reče, da je že naravno zelo lepa. Ta naš Marjan je včasih res prava romantična duša. Včasih pa ga prime, da je tečen. Takrat se mu vse štiri raje omaknejo s poti in ga pustijo pri miru. Ne vem, če si kdaj pomislil, da si se mi dopadel, če sem te razjezila. Takrat sem imela občutek, da me imaš rad in da ti ni vseeno. In ko si me potem kot punčko objel in pobožal po laseh, sem bila najbolj srečna na svetu. Veš, oče, časi se pogledam v gledalo in sem ponosna, da v njem vidim delček tebe. Danes sem velika in kdo ve, kaj me še čaka v življenju. Toda rada bi ti povedala, da si želim, da bi tudi moji otroci imeli takega atija, kot si ti. Daj se nasmej in me poglej, danes je praznik tvoj. Za rojstni dan naj ti priznam, da rada te imam. Daj se nasmej in me poglej, danes je praznik tvoj. Za rojstni
poglej, danes je praznik tvoj za rojstni dan. Marijan se zelo dobro razume tudi s svojim zetom, s katerim rad tu pa tam nazdravi in spije kozarec domače žganice. Zelo rad se druži s svojimi sorodniki. Rad ima družinsko srečanje. Sestavil je družinsko drevo in zbira stare slike, ki mu zelo veliko pomenijo. Zato se vedno rad udeležuje raznih dogodkov, druži sorodniki in se z njimi tudi zelo zabava. Sploh sestrama Lidijo in Bernarda ter brati Andrejem, Damjanom in Petrom se rad poveseli in včasih z njimi kakšno zagode staršema, Stanku in Fefiki in ima pripravi kakšno presenečenje. Hey, opa! Jorgovane, ti si plavo cvijeće, za nas dvoje više nema sreće. Jorgovane, ti si plavo cvijeće, za nas dvoje više nema sreće. Jorgovane, ja bi tebe brao, ali ne znam kome bi te dao. Jorgovane, ja bi tebe brao, ali ne znam kome bi te dao. Crni bore, daj se zazeleni, prva ljubav da se vrati meni. Crni bore, daj se zazeleni, prva ljubav da se vrati meni. Što me nije grom pogodio, kad bez sreće put me vodio. Što me nije grom pogodio, da ne žalim što sam se rodio. Siroma sam, nije me sramota, ja ne tražim puno života, usta blaga, što će mi? Siroma sam, nije me sramota, ja ne tražim puno
se nije zemlja raspukla, pa u sebe mene povukla. Je tudi en izmed tistih srečnežev, ki se zelo dobro razume svojo taščo, ki ga ima zelo rada. Siroma sam, nije me sramota, ja ne tražim puno od života, nek je zdrav. Tudi za prijatelje si rad vzame čas in jih obišče. Izkoristi vsako priložnost, da z njimi kakšno reče, spije na zdravje in se malo sprosti. Nije bogat onaj koji ima, nego onaj koji daje svima. Nije sretan taj što ima sve, već životu ko se raduje. Siroma sam, nije me sramota, ja ne tražim. Kolikor mu dopušča čas, se rad pozabava z najmlajšimi. Prav tako tudi oni uživajo v njegovi družbi. Siroma sam, nije me sramota, ja ne tražim puno života, nek je zdravlja, pjesme radosti, nek je zdravlja, pjesme radosti. Marijan je velik ljubitelj živali, kar dokazujejo naslednje slike. Naj bo žival majhna ali ogromna, vse ima rad. Nima veze, ali se plazi, leta, plava, hodi po vseh štirih, Marijan rad poskrbi za vsako žival. Najraje ima svojega psa Olija, ki ga pridno čaka doma, če ga pa predolgo ni, pa sede za volan in se je pripravljen čisto samo odpeljati po svojega gospodarja. Kiši je pripeljal še veliko drugih živali, od rib, želv, mačk, zajcev, vse do njegovih pridnih čebelic. Seveda je tudi poskrbel, da se vse živali med seboj dobro razumejo. Dobro jih je natreniral. Moj stari čebelnja, kako lepo mi zašumijo. Odemovi so mnu. Prijateljice, pozabi vas nikdar, ta stari čebelnja. V mojem srcu je nemir, na jesenski ta večer, čiče pisem. Na veselicah zelo rad pleše, najraje pa se zavrti svojo ženo. Čas je vzir. Kako lepo mi zašumijo, kako lepo mi zadišijo, a v srcu mi spomin na mladen mi budijo. Čebilice, čebilice, saj moje ste prijateljice, pozabi vas nikdar. Razdari čebela.
Marijan je res vsestranski. Obvladal se od izvijačev do malo večjih strojev. Rad tudi kuha. Žena ga veliko krat pohvali, kako kdaj pa kdaj pripravi kosilo. Sam sebi seveda. Poleti pa ga njegove štiri ženske večkrat napodijo ven, kjer jim z veseljem pripravi dobrote žara. Ja jedva čekam ljeto s tobom da zalegnemo negdje u hlad. I da ne mislim na ništa, zaboravim na žeđ i glad. Za seboj seveda vedno pospravlja. Njegovo najljubše opravilo je pometanje in brisanje tal. Vešči je pa tudi gradbenih del, še posebej gradnjo stranišč na Štrbunk obvlada. Internet pa kaže, ma fučka mi se, ma fučka za sve, ma fučka mi se, kad imam tebe za drugo sve mi se. Ma fučka mi se, ma fučka za sve, ma fučka mi se, kad imam tebe za drugo sve mi se. Kad ljeto dođe ne trebaš ni struju niti grijanje. I baš sam sretan kada počne sveopće skidanje. Yeah, yeah. I da sam slobodan, da je život mi za osjenu pet. I da zaboravim telefon, televiziju i internet. Pa kažu, ma fučka mi se, ma fučka za sve, ma fučka mi se, kad ima tebe. Že od nekdaj pa je njegov najljubši pripomoče kamera. Po njegovi zaslugi je doma kar precejšnja zbirka videokaset in za sve. Ma fučka mi se, kad ima tebe, za drugo sve mi se. Ma fučka mi se, ma fučka za sve. Ma fučka mi se, kad ima tebe, za drugo sve mi se. Ma fučka mi se, kad ima tebe, za drugo sve mi se. Marijan je strasten glasbenik. Rad bi se naučil igrati harmoniko, violino, zelo rad pa tudi kaj zapoje. Kot lahko vidimo po njegovi sklesani postavi, se veliko ukvarja športom. Obvlada vse od gimnastike, plavanja, nogometa, rolanja do fitnesa. Kot pravi Slovenec pa se je prebil tudi na vrh Triglava. Thank you.
njegovih največjih dosežkov je hiša, ki jo je s pomočjo prijateljev zgradil na Jamni 3. Na to dejanje je resnično ponosen in se prav zato tudi rad vrača domov. Marjana najbolj poznamo po tem, da rad je. Rad ima vse, kar je slano, sladko, pekoče, pa tudi vse, kar je malo vmes. Edina, ampak res edina hrana, ki je ne je, je grah. Pravi, da se ga je vojski prenajedel. Ne vemo, če mu to lahko verjamemo, vemo pa, da bo grahec našel tudi, če bo en in edini zakopan kupu pire krompirja. Zdravski stan, srce si želi novi hran. Iščem in iščem, dobar ne najdem in vračam se želi pobjem. Želim si, da ko Don Juan osvajal bi vse en dan. Hrani sledi seveda pijača. Saj rad spije kakšen sok, ampak ni ga čez njegovo žganico. Kava brez štamperla zanj ni kava. Iden dojt mu kobili, pijan kak žandar. Me sreča moj pajdaš, el ga preci maš. Pišta janči, joška karči, čim me najdeš, eto šanci, pelaj me domov. Ovači jes nikdar ne pridem domov. Pišta janči, joška karči, čim me najdeš, včasih je utrujen od pijače, včasih od jedače, včasih pa samo potrebuje počitek. Zato Marjan zelo rad spi. Kjerkoli in kadarkoli, če se le pokaže priložnost. Si kaj zgodi, vsakša mlada deklica, nedužno stan zgibi. Te pa pravi, Bog moj dragi, nedužnost šla je 300 vragi, pelaj me domov. Ovači jes nikdar ne pridem domov. Našom malom pingradi se marsikaj zgodi. Vsakša mlada deklica, nedužnost tam zgibi. Te pa pravi, Bog moj dragi, nedužnost šla je 300 vragi, pelaj me domov. Ovači jes nikdar ne pridem domov. Te pa pravi, Bog moj dragi, nedužnost šla je 300 vragi, pelaj me domov. No, njegov najnovejši pa tudi najljubši hobi je jadralno padalstvo. Tu je zelo aktiven pa tudi zelo priden učenec. Komaj čaka, da lahko poleti in svet opazuje od zgoraj. Včasih se seveda zgodi, da pride do kake poškodbe. Naj bo to od podaljstva, od borbe z želvo, poškodbe so pogoste.
je tudi zelo neroden, saj si je že na sveči skuril računalnik. Njegovo najbolj nenavadno dejanje je pa bilo, da se je zobotrebcem pičil v oko. In to tako zelo, da je potreboval zdravniško pomoč. Bravo, Marjan. Nam se niti ne sanja, kako ti je to uspelo. Očitno Marjan res preživi vse. Poškodbe mu niso tuje, zato pa je zelo zanimivo dejstvo, da je njegov največji strah obisk zobozdravnika. Franci na balanci, tam so lušne punce vse, pa te pa izbranci. Pa zakaj, pa zato, ker ga stočka enotnilo, ker ga stočka enotnilo, pa prišel. Ja, Marjanu se je v življenju zgodilo marsikaj. Čez leta pa se je po slikah sodeč nikaj veliko spremenil. Ima malo več sivih las in pa seveda malo več trebuščka. Gubic še ni pretirano veliko, nasmeh je še vedno isti, po srcu pa bo Marjan vedno otrok. A z zagotovostjo lahko trdimo, da je res star 50 let. Ne boš pa meni spal. Pa bom jaz tebi sisike majal, pa bom jaz tebi hlačice dodal, pa bom jaz tebi not plangadal, pa bom pa tebi spal. Skočem gor, padem dol. Kaj je zdaj? Ima, ima, Andrej, Andrej, ima, ima, ima. Ima, ima, Andrej, Andrej, ima, ima. Tam dole na poli med vesi, ki mina že več ne bi. Sen mi je jaz nekati klino, to lahko vam pač povi. Je minska bila lepa nad enge, za mene je bila zlato. Če kjeri mi to vam ne vele, preveri je istina to. Ja, slike ne lažejo, pravkar so nam uradno potrdili, da je Marjan oziroma Stanko Halec res star 50 let. Tako da, gospod Marjan, v vašem Abrahamu želimo vse najboljše, željam pa se seveda pridružujejo še vaši prijatelji in sorodniki. Samo boljša do 50. Dobro, oma. Kam nas dohiti, vaš ne? Še enkrat teko, pa vat srača, pa še mu naredim. Pa če je dol kaj v kopu, še enkrat v potrdilu gre, ali pa ga nano, što ne ni pred prinasa. Ja, ja ne povi tak, no, tudi ne mor nareca torica. Pa ko sem mislil, ko nekaj žega bo, več kak je zdaj. Pa mu kaj te že odnurije, da če treba ti da viš vole tu pa. Pa še do, ga ni srečalo. Srečo se za volano. Pa enkrat je življen, ajko preko picilo. To je to goro. Jaz tam, ko veš, tak je otek te nekaj
povošča kaj, kot je mislil. Če gliben, da kaj boljšega misli, kak je guča. Jaz pa ti vseeno želim, resen od srca, da bi bil še naprej keko teko uspešen, dobrega srca, tako se zdaj. Če glih imaš čas, se malo tudi ipite, kar nisi sunkriv. Si tu harbo, ne? Rado, rajši se spominjam tvojih otroških, resen, najlepših let, ko si bi jeden zelo, zelo prekupnih. Deca vesi, pa tudi najbolj brihtem, vse sem imel v komande. ne vem, prvi sin je. Sem se čokala 50, ja govorim, kaj se samo mislim, kaj sem še 50 stvaral, pa marivla še naprej, kaj sem že 74. Dala sem ti tudi častitko, prosim, tako jo poslišaš, pa si jo zapomniš. Posebno pesem, pa tudi mislim, kaj imamo še nekaj podobice, pa se ti dola. Želim, da bi bijali sem še srečen naprej svoje družine, ko imaš lepo družino, dobro, to zdaj še teko teko pridno. Še do špičila še cun ne veš, kaj te mogoče malo lahko pojavljajo. Če ga pojavljajo, še nekaj že nekaj. Amen. Okay. Happy 50th birthday, Stanko! Živio! Wow. Sretan rođendan, Stanko, happy 50th! Yeah, Flensko! Dad? Kaj nam je prvi? Stanko! Hitro! Sada ne boš se za rožni dan. Bilo pa naj, vodi on. Še da mladi van, da Stanko je happy 50. Ja si dan vam fušište. To je za 50 let, da si tak stari. Povejaj mi, da bi jedan dan stari bija, ja bi se strela. Oh, to je nas. Dobar dan, Stanko. Happy birthday. Sajne bolše. Oh, all right, we can hear you feeding him information. Anyway, happy birthday, have a good weekend. You need a cool screwdriver and a ratchet drill. Yay! Put it together like We're live. Oh, yeah. Say happy birthday, Stanko. Happy birthday, Stanko. Happy birthday, Stanko. Taiko? Happy birthday, Stanko. Say happy birthday, Stanko. Happy birthday, Stanko. In s to pomembno novico za danes zaključujemo. Zares lep večer še naprej in nasvidenje.